Mišmaši, lepo pozdravljeni. Danes bomo spoznali rastline, ki so zelo priljubljene zaradi svoje nezahtevnosti in lepe estetske vrednosti. Že veste, katere rastline imamo v mislih? Ja, to so kaktusi. Če vas zanima, ali so res tako nezahtevne rastline in če res ne potrebujejo zalivanja, ostanite z nami. Z mano v studiu že lepo pozdravljam današnjega gosta, gospoda Simona Ogriska. Dobar dan. Ime kaktus je vsem poznano, pa je res, da kaktusom pravimo tudi kakteje. Tudi kakteje jim pravijo, tako je. To je tako pogovorno ime, ne? Odkot pa sploh izvira ime za kaktus? Ja, kaktus je v grškem jeziku artičoka. In ker kaktus spominja na ta cvet artičoke, ne, ki je tak bodičas zgleda in tako dalje, se torej ime izhaja iz tega, torej ravno iz tega cveta artičoke in grškega poimenovanja. Kraljestvo živali delimo na različna debla, razrede, družine in vrste, je tako tudi pri rastlinah in kam uvrščamo kaktuse? Ja, kaktusi spadajo med sukulente, torej mesnato listne rastline, so nekakšna podskupina, no in potem je še v okviru kaktusov, torej te skupine, še ogromno različnih vrst, sort, različic in tako dalje. Tudi tukaj križatelji delajo kar številne premike in imamo res, res tisoče različnih vrst in sort. Pa ko sva ravno pri sukulentah, sem prav rekla? Tako, ja. Kaj vse še spada v to skupino, da si lahko naši mišmaševci malo predstavljajo? Med sukulente spadajo vse rastline, ki imajo mesnate liste oziroma imajo zalogo vode. Torej, kopičijo veliko zalogo vode, to je predvsem zaradi določenega sušnega obdobja, ki ga imajo v sklopu svoje vegetacijske dobe. In tudi pri nas imamo recimo na naravnih rastiščih ali zasajene zanimive sukulente, to so netreski, sempervivumi, netreski pa zato, ker so včasih bili nasajeni na slamnatih strehah in so po starem izročilu pravzaprav ščitili hišo pred strelo. Zato torej netresk. In ko je prišlo vroče poletno obdobje, so brez težave zdržali na strehi, kajti imajo zalogo vode. Danes pa jih sadimo tudi na kakšne skalne vrtove, skalnjake, torej tam, kjer je pomankanje vode in tudi po pol leta zdržijo brez vode. Vsi vemo, da imajo kaktusi bodice. Jih imajo vse sukulente? Ne, sukulente jih nimajo, kaktusi pa. Bodice, čemu služijo? Pravzaprav so bodice nekakšna zaščita za kaktuse, da jih pustijo pri miru živali, torej seveda kaktusi so zaloga vode in predvsem v sušnem obdobju bi živali kaj hitro lahko napadle kaktuse, a ne? Tako pa se kaktusi ščitijo pred tem, pa tudi z bodicami nekako ščitijo močno, se ščitijo pred močnim soncem, na primer in tako dalje. Ali lahko bodice poimenujemo tudi listi? Pravzaprav so pri nekaterih sukulentah bodice preobraženi listi in pri rastlinah, sicer v rastlinskem svetu, so bodice preobraženi listi, pri kaktusih pa so skozi evolucijsko dobo bodice pač nastale kot del tega rastlinskega habitusa. Vse sukulente torej nimajo bodic, imajo vsi kaktusi bodice? Ja, jih imajo eni kratke, eni dolge, eni lahne, eni bodeče, tako da ja, večinoma vsi tako. Prebrala sem, da imajo kaktusi rebra.
Verjetno ne takšna kot mi, kje jih imajo in čemu služijo. Pravzaprav je ta rebrasta sestava, no, tukaj pri tem lahko vidimo delček rebrca, ne, takole na vzven, nekateri imajo kar velika in predvsem zaradi tega so kaktusi razvili rebra, da imajo čim večjo površino za upravljanje fotosinteze in drugih funkcij, torej, da lahko čim več torej, rastline s fotosintezo in svojimi funkcijami pridelujejo hrano in vse, kar je potrebno zase in s to površino, torej kaktusi tudi in zato rebra, tako da imajo čim več te površine zelene. Ali lahko našim mišmašovcem, ki še morda ne vejo, razložite, kaj je to fotosinteza? Ja, fotosinteza je pravzaprav postopek, kjer rastlina svojimi funkcijami opravlja vse tisto, da se lahko prehrani in da lahko rastlina pravzaprav funkcionira, proizvede vse potrebno za svoj rast in razvoj. To je čisto enostavna razlaga. Odlično. Pa če se vrneva nazaj na zgradbo, ali lahko imajo kaktusi tudi cvetove? Ja, seveda jih lahko imajo. Pravzaprav jih morajo imeti, kajti vse rastline imajo cvetove. Oziroma večina rastlin ima cvetove, ker to je pač njihova reprodukcija. Ni, ko rastline odcvetijo, seveda prej se uprašijo, uplodijo in nastanejo plodovi iz cvetov in plodovi so osnova za reprodukcijo. Nekatere rastline so majhne, ampak imajo velike korenine. Kakšne korenine imajo kaktusi? Ja, kaktusi imajo v glavnem eno srčno korenino, s katero se fiksirajo, torej stabilizirajo v tla, pa imajo številne šestranske korenine, s katerimi črpajo vodo po površini, z glavno korenino črpajo vodo iz globine, torej korenine imajo funkcijo tako črpanja vlage, vode, kot tudi stabilizacije v tleh. Prej sva govorila o različnih vrstah kaktusov. Po čem se torej različne vrste kaktusov med seboj razlikujejo? Ja, razlikujejo se po obliki razrasti, po barvi povrhnjice, po iglicah, načinu razrasti teh iglic, bodic, velikosti, torej ogromno karakteristik kaktusa imamo. Rekli ste po velikosti, ali so vsi kaktusi na začetku tako čisto majhni in potem zrastejo? Ja, na začetku so vsi majhni, potem pa nekateri zrastejo, nekateri pa ostanejo pritlikavi. Pa rastejo počasi ali hitro? Ja, nekatere vrste rastejo nekoliko hitreje, nekateri so nadvse počasni in rastejo zelo počasi, torej par centimetrov v več letih, a ne? Nekateri pa nekoliko hitreje, tudi 10, 15, 20 centimetrov na leto, pa še tudi kaj več nekatere sorte, seveda pa je odvisno od leta, od pogojev, kakšno je leto, kako ugodni so vremenski pogoji, torej vse je odvisno od dejavnika okolja. No, malo več o tem, kako moramo skrbeti za kaktuse in kje jih najdemo v naravi, pa po kratkem glasbenem predahu. Ko plesov bil je naj, srce je našlo svoj pristan. Kot morje rabi sol, ptica krila daleti. Od meni tvoj korak, si veter, si moj zrak in hrani me. Za vedno sva
tebi dao, vse spomine nove se predal. Ob meni tvoj korak, si veter, si moj zrak in hrani me. Smo že nazaj. Danes z gospodom Simonom Ogriskom spoznavamo kaktuse. V gozdovih lahko najdemo gobe, praprot, različna drevesa, na travnikih mak, regrat, ivanjščice. Kje pa lahko srečamo kaktuse? Ja, kaktuse lahko srečamo na naravnih rastiščih Južne pa Severne Amerike. Lahko jih srečamo tudi nekatere v Afriki, tudi tam je ena vrsta v naravi rastoča, ampak tiste prilagojene pa še tudi ostale. Predvsem lahko jih srečamo tam, kjer je klima takšna, da po zimi ne pade pod nič stopin Celzija, to je že lahko tudi mediteranska klima, pa seveda tudi vse ostale, ki sledijo s temperaturami navzgor, so pa seveda naravna rastišča takšna skoraj že puščavska, na primer, in tam se seveda najbolje počutijo. Ne? Saj vsi vemo te fotografije, recimo iz filmov ali pa posnetke v Mehiki, pa Arizoni in tako dalje, ne? Kje so kaktusi. No, seveda, nekateri kaktusi so tudi v mediteranskem okolju, kot sem omenil, predvsem kaktusova figa, recimo opuncija, se je uporabila za žive meje v Mediteranu, ker je tako zelo neprehodna, hitro raste in prirašča. V Avstraliji, pa ko so jo naselili v 19. stoletju, pa je postala že kar plevel, no, skoraj da. Tako da, kaktuse lahko najdemo vse posod, normalno bodo uspevali skozi vse leto tam, kjer temperature po zimi ne padajo pod nič. Pri nas pa tudi, če bodo kot posodovke, torej v posodah, jih pa na naravnih rastiščih pri nas ne bomo našli. Torej, pri nas v Sloveniji jih ni v naravnem okolju. Torej, tudi ob morju, kjer je bolj toplo, ne bodo pri nas uspevali kaktusi v Sloveniji. V tem osrednjem celinskem delu ne, pri morju pa. To pa je res, da tam pa bomo našli res, da kar nekaj kaktusov, tam, kjer je zelo, zelo blizu, recimo, obale. Agava je ena tistih opuncija, kot sem omenil. Ne? Torej, v tem osrednjem gozdnem delu, prej, ko sva se pogovarjala, ko si rekla ivanjščice, pa praproti in tako dalje, to je osrednji del Slovenije, pa alpski in tako dalje, tu jih zagotovo ne bomo našli samo, kadar so kot posodovka v lončku. In potem jih postavimo v notranjost, da prezimijo, ali pa jih imamo kot lončnico vse leto v notranjosti. No, kaktusi so zelo priljubljene rastline in kot ste rekli, jih lahko najdemo skoraj v vsakem domu. Pa je to zato, ker so tako enostavni, ker ni z njimi veliko dela? Ja, pravzaprav so nad vse trpežni, ne? In ne potrebujejo skoraj nič vlage. Želijo imeti samo sončno, svetlo lego in
temperature, ki bodo tudi po zimi, vsaj tam okrog 10-15 stopinj Celzija minimalno, to imajo radi, tudi če jih bomo postavili na vir toplote ali ob vir toplote, ob radiator in tako dalje, ne bo z njimi čisto nič narobe, se bodo prilagodili in še enkrat so nad vse odporni. Predvsem na pomankanje vode, podariti pa moram, da jih od novembra do marca sploh ne smemo zalivati, ker takrat kaktusi mirujejo in takrat je tudi čas mirovanja, ker so dnevi krajši, kaktusi ne upravljajo svojih funkcij, tako tudi ostale rastline ne v tem času in zato tudi porabljajo ne in če ne porabljajo, potem vse tisto, kar zalijemo, ostane v lončku in korenine zgnijejo, kaktus potem nima opore več, torej tiste stabilizacije. Gnitje se nadaljuje po sami rastlini kaktusa in rastline potem, če so preveč zalite, zgnijejo in propadajo. Kaj pa bi se zgodilo, če kaktusa sploh ne bi zalivali? Ja, kaktus bi se še nekoliko upiral in preživljal kakšno leto, mogoče celo leto in pol, to je odvisno seveda od velikosti kaktusa in zaloge vode, ki jo je imel takrat, ko smo ga prenehali zalivati, tako da potem pa bi verjetno počasi shiral. Ne? Seveda zopet odvisno od vrste in od sorte in velikosti. So nad vse odporni, ampak po nekem določenem obdobju pa morajo dobiti vodo. Saj tudi v puščavskem okolju, v času padavin dobijo, takrat si jo načrpajo, se napolnijo in potem lahko preživijo neko obdobje brez vode. Vsak dan jih torej ne smemo zalivati, na koliko časa pa bi bilo priporočljivo? Tako kot sem rekel, kaktusov od novembra do marca sploh ne zalivamo. Potem pa glede na velikost rastline zalijemo, zemlja ne sme biti nikdar vlažna, vedno mora biti suha, odsedna, ko zalijemo seveda, takrat rastlina nekaj počrpa, odstalo odteče in ni nekega pravila, da bomo rekli, zalijemo jih enkrat na teden ali pa zalijemo iz litrom ali decilitrom vode. Predvsem opazujemo rastlino, opazujemo substrat, pod rastlino, potipamo, utaknemo prst v zemljo in če zemlja nad vse suha, potem zalijemo. Kot pa so se pogovarjala že prej, je tako, tudi če so ne zaliti mesec dni, ne bo z njimi nič narobe, torej zalimo jih takrat, ko se na nje spomnimo. Pa zalivanje vpliva na hitrost rasti kaktusov ali nima to nobene povezave? Ja, v času vegetacije njihove rasti, ko se dan daljša, torej predvsem torej od marca naprej, torej april, maj, junij, julij, avgust, september, oktober je že mirovanje, že bolj kot ne, v tem poletnem času, ja, takrat kaktusi maksimalno funkcionirajo, seveda s pravilno zalitostjo, ne preveč in ne premanj, bodo tudi priraščali in nekoliko, ja, seveda vpliva. Če imajo dovolj vlage, primerno količino vlage, potem bodo naredili tudi več mase. Izvedeli smo že, da kaktusi uspevajo v vročem in suhem okolju in da lahko imajo tudi cvetove. Kdaj pa te rastline sploh cvetijo? Pri kaktusih je pa to zelo različno. Eni cvetijo recimo enkrat na leto, nekateri na 10 let, nekateri na 20 let. Tako da čisto odvisno, recimo agave zacvetijo v svoji pozni starosti in po cvetenju umrejo, torej potem odženejo mlade nove rastline na primer. Tako da cvetenje je odvisno od vrste in od sorte, enkrat, torej nekateri vsako leto, kot sem omenil, nekateri na daljša obdobja, predvsem pa je pomembno, da smo pozorni na to, kdaj cvetijo in ko cvetijo, so cvetovi čudoviti, so beli, so rožnati, so rumeni, so oranžni, so rdeči, nikoli pa modri, ker kaktus nima bar antocijanov, ki v sebi, ki ustvarjajo modro barvo in še bo ste kdaj videli modro barvo cveta kaktus, je to zagotovo pobarvan cvet ali umeten ali nastavljen cvet, torej kaktusi niso nikoli modri. Torej moramo pri nekaterih kaktusih biti prav potrpežljivi, da
vidimo njihove cvetove. Ja, zelo potrpežljivi. Povedali ste že, kakšne barve so lahko, kaj pa oblike in velikosti? Oblike cvetovi so navadno imajo zvezdasto obliko, torej se zvezdasto lepo odprejo. To je glavna oblika cvetov kaktusov, tako večjih, manjših cvetov, torej cvetovi so različnih velikosti, drugih oblik cvetov ne bomo verjetno dosegli. Velikokrat sem že slišala za izraz kaktusova figa. Kaj je to? Ja, to pa je opuncija. Pravzaprav opuncija je kaktus, ki raste v mediteranskem okolju. Kot sem prej omenil, je rastlina lahko, jo veliko krat uporabljajo za žive meje, celo v mediteranskem okolju, ker se zelo, zelo dobro preraste in seveda skozi opuncijo je nemogoče priti, torej je neprehodna, razen če si ne bi želeli milijone budic na sebi. No, opuncija pa je tudi eden izmed tistih kaktusov, kjer predvsem iz plodov, naprimer, budice odstopijo in kar zlezajo pod kožo. In je zelo, zelo težko te budice spraviti ven, torej moramo biti zelo pazljivi. No in ta kaktusova figa mora biti očiščena, ta plod, torej s posebnimi usnenimi rokavicami se to očisti, preden se da v prodajo ali preden se použije. Drugače pa osnovne budice, ki so pa na samih listih oziroma delih te opuncije, pa če se na njih nataknemo slučajno, se odlomijo, zlezajo zopet pod kožo, se zagnoji in moramo biti zelo pazljivi. Zaradi tega so tudi uporabljeni kot živa meja, lahko torej rečemo, da so neprehodni in seveda ljudje imamo že v osnovi občutek, ko vidimo budico, se odmaknemo. Ne? In ta kaktus je idealen za živo mejo v mediteranskem okolju. Torej, kaktusovih fig ne moramo jesti kar tako kot naprimer češen, ki bi jih kar zobali iz dreves. Ne, zagotovo ne. Moramo seveda plodove prav zrele nabrati, jih očistiti lepo in potem lahko potem olupimo in požijemo. Je pa kaktusova figa zanimiva, recimo, če ali ko boste potovali na Kanarsko otočje, tam iz kaktusovih fig, kjer jih je ogromno, delajo odlično marmelado in jo v številnih hotelih postrežejo pri zajtrku, naprimer. Lahko pa tudi iz njih sami skuhamo marmelado. Ne? Je sladka, specifičnega okusa, rdeča. No in tudi te fige, recimo, če lahko tako rečemo, imajo njihovo barvilo je nadvse močno. Ne? Celo za barvilo mislim, da se uporabljajo ti plodovi. Povedala sva že veliko o cvetovih, kaj pa budice? So lahko tudi te različnih barv, oblik, velikosti? Ja, so različnih barv, so škrlatne, so bele, so rumene, torej so različnih velikosti, odvisno od vrste in sorte kaktusa. Ene so daljše, ene so krajše, ene so lahne, ene so mehke. Tukaj recimo na temlem kaktusku so budice v osnovi te, ki intenzivno izraščajo ven, so nebudeče, notranje že utrjene, starejše so bolj budeče, tako da, ko so mlade, so nekoliko mehkejše, ampak še vse zelo budeče, tako da nikar se jim ne približujmo tako, da bi nas zbodlo, ker potem so same težave. Drevesom po zimi odpadejo listi, ali je tako tudi pri kaktusih? Ne, niti slučajno ne. Pravzaprav kaktusi so tako ali tako v okolju, kjer zim, ki jih mi poznamo, ni. Imajo le hladnejše obdobje, pa še vendarle tudi obdobje, kjer temperature ne padajo pod nič in bodice vedno ostanejo na njih. Še enkrat na kratko, kako se torej kaktusi obnašajo v različnih letnih časih?
Ja, kaktusi imajo v zimskem obdobju, kjerkoli že je to zimsko obdobje, obdobje mirovanja, potem pa pride vegetacijsko obdobje in takrat kaktusi zaživijo, poskrbijo za reprodukcijo, torej tisti, ki imajo si že dovolj zreli za cvetijo, naprimer, nekateri naredijo plodove, kot recimo kaktusova figa, tako da takšen je njihov življenjski cikel. Je pa seveda ta zimski čas odvisno od kontinenta različen. Če govorimo o pri nas recimo, bodo kaktusi nad vse dobro funkcionirali od marca pa do septembra. Če govorimo o naprimer Avstraliji, tam bodo dobro delali od septembra pa do marca, naprimer, kajti je intenzivno poletno obdobje, predvsem v južnem delu zemlje. Enako približno tudi v Južni Ameriki, naprimer. Tako da, odvisno od kontinenta, ne? Kadar je zima, mirujejo, kadar je pa vegetacija in poletje pa funkcionirajo. To pa se torej ponavlja skozi vsako leto. Tako je. Čas je, da si privoščimo malo glasbe. V tvoji srajci s peskom v lase. Noč z nama je plesala, najbolj divji ples. S tabo šla sem daleč, po robu sva hodila. In slana od poljubov, sva nov svet odkrila. Še nešteto krat iskala najine kotičke, kako prvi krat igral bo šlaki talo, po mesec bo sijal in vedno mu objemu mojem bo zaspal. U najlepše kraje me odpelješ iz oči. V današnji oddaji spoznavamo prav posebne rastline, ki naj bi vsebovale več vode kot človeško telo. Je to res, koliko vode vsebujejo kaktusi?
Ja, vsebujejo kar veliko, ne? Predvsem v času, ko se zaključuje ta vegetacijska doba. V tem času si potem rastline naberejo ogromno, ogromno vode, zato da pač lahko preživijo sušno obdobje. Tako da ja, imajo veliko vode v sebi, res je. V risankah lahko večkrat vidimo, kako nekdo, ki je žejen v puščavi, prereže kaktus in izpije vodo, ki je v njem. Bi lahko to zares naredili? No, jaz mislim, da je to predvsem v risanki. V resnici se seveda to lahko naredi, ampak moramo biti dobri poznavalci, moramo dobro poznati vrsto kaktusa, sorto kaktusa, da kaktus nima kakšnih posebnih specialnih učinkovin v sebi, in doma tega raje ne bi počel. Kot sem že prej rekla, lahko kaktuse srečamo v skoraj vsakem domu. Kje v stanovanju pa bi bilo za njih najbolj primerno mesto? Kaktusi potrebujejo zelo svetla rastišča, sončna rastišča, torej najbolj svetlo mesto, kjer je mogoče, tega imajo radi, radi imajo žgoče sonce, radi imajo mesta, ki so topla, kjer je vir toplote, tako da, tako kot na naravnih rastiščih, a ne, so v puščavskem, toplem, vročem okolju in vedno moramo slediti temu, kakšne zahteve imajo rastline in v kakšnem okolju rastejo na naravnih rastiščih in jim podobne zahteve oziroma podobne pogoje ustvariti tudi tam, kamor jih postavimo v ujetništvu. No, govoriva, da ima kaktusi radi toplo, torej če bi jih imeli zunaj na balkonu, bi jih morali po zimi dati notri. Ja, vsekakor. Kot sva prej dejala, imajo veliko zalogo vode in takoj, ko se temperature spustijo pod nič, voda kristalizira in seveda celice raznese pravzaprav in rastline pač potem propadajo, predvsem zaradi tega, ker so mehke in niso prezimno trdne. Pa bi jih lahko posadili tudi na domačem vrtu? Ja, lahko bi naredili eno zanimivo kaktusišče, recimo na domačem vrtu. Seveda bi morali rastline pred zmrzaljo prenesti v notranjost. Čeprav so kaktusi sicer zelo prilagodljivi, v puščavskem okolju uspevajo na površinah, na rastiščih, kjer se celo temperature ponoči spustijo pod ledišče, ampak to so neka naravna okolja, kjer so rastline že stoletja prilagojene tej lokalni ali lahko reče mikroklimi. Ne bi poskušal v domačem okolju, lahko pa naredimo zanimivo kaktusišče. Kaktuse vsako leto sestavimo skupaj v mini skalnjak, a ne, tak, kjer je pač ta skalni vrst kaktusi in ga seveda potem pospravimo. Lahko si naredimo tudi na balkonu ali terasi kakšen zanimiv kotiček, kjer naredimo nasad kaktusov s peščenim nasutjem, pa s kakšnim kamnom in tako dalje in poskušamo v neki miniaturi poustvariti neko naravno okolje. Če bi naredili takšen nasad, kako bi se tega lotili? Je pomembno, kakšne kaktuse bi dali skupaj? Ja, kadar delamo zunanji nasad v okolju, kjer lahko kaktusi prezimijo zunaj, moramo seveda upoštevati njihove sociološke zahteve, velikost razrasti, kako hitro se razraščajo in temu primerno kaktuse sestavljati skupaj. Kadar pa delamo to v nekem našem osrednjem celinskem okolju, kjer moramo rastline tako ali tako čez zimo pospraviti v notranjost, tam pa se seveda lahko poljubno poigramo, saj rastline vsako zimo pospravimo v notranjost, torej razstavimo ta skalnjak in ga v naslednjem letu znova sestavimo, tako kot se nam zazdi. Kaj pa rastline, ki bi rasle okoli kaktusov? Je pomembno, katere bi bile? Ja, rastline, ki bi rasle okoli, predvsem kaktusi potrebujejo zelo, zelo sončno rastišče. In odprta kaktusišča, tam, kjer lahko rastline sadimo na prosto, so prosta. V okolici ni nobenih drugih rastlin. Seveda, ko se prične druga vrsta, torej v parkih, v botaničnih vrtovih, sklopa, ne, to zagotovo niso visoka drevesa, kajti kaktusi rabijo odprte sončne površine.
Doma pač v tem našem okolju pa tako ali tako sestavimo neko mesto ali to kvadratni meter ali dva in seveda tam naredimo ta nasad, ki mora biti sončen, na sončnem mestu, odsedna površina, zemlja mora biti peščena, tako da je odsedna, voda ne sme zastajati, ker to za kaktuse ni dobro, saj korenine potem gnijejo in rastlina tudi ni tako stabilizirana v tleh. Torej je pomembno, v kakšno prst usadimo kaktuse? Pravzaprav bi rajši rekel substrat, ki je primeren za kaktuse, kjer je velik del substrata te mešanice, je kremenčev pesek, ki omogoča visoko propustnost, je še seveda nekaj drugih substratov, ampak kremenčev pesek pa je osnova. Torej, zagotavlja propustnost, s tem nezastajanje vode, torej odsednost in rastlina tako ne more, korenine ne morejo zgniti in rastlina ne propasti. Kaktuse pa ne uporabljamo samo za dekoracijo, prej so že povedala, da lahko iz kaktusovih fig naredimo marmelado, ali so tudi zdravilna rastlina? Ja, zagotovo med kaktuse spadajo kakšne zdravilne, med temi klasičnimi sicer ne poznam kakšne zdravilnih učinkov, pa verjetno na nekem lokalnem področju, tam, kjer so kaktusi rasti na naravnih rastiščih, ljudje, ki tam živijo, poznajo njihove učinkovine, splet zagotovo dobro dene v tem primeru, če se lotimo raziskovanja, seveda gremo na kakšno stran, pogledamo v katerem okolju na naravnih rastiščih kaktusi rastejo, kaj v tem okolju domačini uporabljajo, ali imajo kaktusi zdravilne učinkovine in tako dalje. In verjamem, da bo veliko zanimivih zgodb prišlo na plano. Prej sva govorila o sukulentah, kamor spadajo tudi kaktusi. Bi lahko kaktuse hitro zamenjali s kakšno drugo sukulento? Pravzaprav, kaktusi so sukulente, vse sukulente pa niso kaktusi. Pa so si sukulente med seboj podobne? Vse imajo zalogo vode. So pa zelo različne, nekatere imajo velike liste, male liste, nekatere vejcate liste in tako dalje. Tako da raznolikost habitusa, oblike razrasti, ta raznolikost je izjemna. Je pa res, da sukulente nimajo iglic, torej kaktusi pa jih imajo. Torej lahko kaktuse prepoznamo po bodicah. Tako. Najlepša hvala za današnji obisk v studiju in vse zanimive informacije, ki ste jih danes delili z nami. Hvala za povabilo in srečno. Mi Šmašovci danes smo podrobneje spoznali vsem poznane rastline, kaktuse. Naučili smo se tudi, kako moramo za njih skrbeti. Imejte se lepo in se nam znova pridružite prihodnji petek ob 18. uri. Ti ne rabiš šminke, v pižami, meni si najlepša. In cvetiš, in dišiš mi po pomladi. Oh, daj, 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 skriva se v visoki travi. Oh, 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 raketa, ti si iz drugega planeta. Te Da Vinci bi narisal in preširom bi o tebi pisal. Oh, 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 raketa, med nama so najlepša leta, sladka bolj kot marmelada, moja si razvada. Hoj, la, ri, a, ri, a, lom, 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 moja si razvada. Kuštra, kuštra ti frizuro. Ne, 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 ne gleva več na uro. Večeri se, ti si moj numero uno. O, daj, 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 počakajva na luno. O, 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 raketa, ti si iz drugega planeta. Te Da Vinci bi narisal.
noći bi narisao i pešerom bi o tebi pisao. Oh, oh, raketa, pred nama su najljepša leta, slatka bolko tvar melada, moja si razvada. Oh, oh, raketa, ti si iz drugega planeta, te da vinči bi narisao i pešerom bi o tebi pisao. Moja si razvada.